Zavezanci, dobrodošli in lepo pozdravljeni na povezanem webinarju. Dober mesec dni je že, odkar se nam je življenje, tako poslovno kot zasebno, precej obrnilo na glavo. Socialni stiki so močno omejeni. Če je bila še do pred kratkim fizična komunikacija nekaj samoumevnega, smo skoraj da čez noč vsi morali postati mojstri virtualnega komuniciranja. In temu posvečamo današnji webinar. Kako torej komunicirati v spletnih srečanjih in na spletnih sestankih? Razlika med komunikacijo v živo in online komunikacijo je namreč precejšnja. Gostimo predavateljico Jasmino Spahalič, magistrico slovenistike, ki se je že v vlogi povezovalke različnih prireditev in dogodkov znašla že zelo zgodaj. Uživa pa tudi v lektoriranju, urednikovanju in pa pri knjigah. Vabljeni tudi k deljenju komentarjev preko funkcije chat in pa zastavljanju različnih vprašanj. To je napisana oblika, je v online srečanjih namreč edini stik, ki ga imamo z vami, zato bomo veseli kakršnekoli povratne informacije. Sedaj pa, Jasmina, predajam besedo tebi. Hvala, draga Polona, hvala lepa. Ja, tako je, v teh nekaj tednih, odkar smo doma, smo seveda primorani komunicirati nekoliko drugače. Nekateri to obliko uporabljate že ves čas, zato bo današnji webinar bolj kot nek opomnik, kot ena beležka, kako seveda ravnati v takšnih situacijah, torej kako dejansko si pripraviti prijetno okolje, kako se izražati in seveda predstaviti se svojim poslovnim partnerjem takšni, kot dejansko ste in da bo seveda tudi kasneje srečanje uživo tudi bolj prijetno. Delila bom z vami kar zdaj svoj zaslon, torej našo predstavitev danes in da bo seveda naša komunikacija lažja. Poznamo seveda več vrst komunikacije. To vemo, torej kot je elektronska pošta, aplikacije za spletno komuniciranje, online tečaji, webinari, kot so seveda danes. In mi se bomo predvsem osredinili na spletno, torej govorno komuniciranje. Torej kako pripravimo nek online webinar, sestanek in da nekako povežemo vse te verbalne sposobnosti in neverbalne sposobnosti, torej te spretnosti, ki so nujne, da lahko ustvarimo prijeten sestanek. Torej v tej situaciji res lahko uporabljamo različne možnosti komuniciranja, različne aplikacije, različne vrste aplikacij. Preden začnete s kakšnim online seminarjem, sestankom, aplikacije raziščite, poglejte, kakšne funkcije ima, kakšne možnosti so dostopne in seveda potem boste lažje vsem skupaj upravljali, tudi vi se boste bolj prijetno počutili. Ne boste se toliko ukvarjali z nekaterimi primeri, nekaterimi funkcijami, ki potem torej ne bo zaustavljalo določenih situacij oglašanja, torej ko se boste oglašali preko spleta. Torej pomembno je, da si ustvarimo tudi prijetno ozadje. Namreč naj bo ozadje za nami nepreobremenjeno s kakšnimi fotografijami, različnimi napisi. Naj bo to raje kakšna bela stena ali knjižne police. Torej, da je nekako, da ni preveč preobremenjeno ozadje. Če se preslikamo zdaj recimo kakšno sejno sobo ali pa dejansko uživo, tudi tam lahko opazimo, da nimamo preobremenjenih ozadij. Včasih je treba paziti tudi, če smo na kakšnem sestanku, pri nas recimo pri ženskah se včasih lahko zgodi, da imamo kakšno bluzo, srajco, ki je zelo pisana, zelo obremenjena in bo to seveda potem pritegnilo pozornost bolj kot seveda vse ostalo. Torej pazimo, da imamo prijetno ozadje, lahko si ustvarimo tudi kakšno virtualno fotografijo. Pri tej pazimo le, da se ne premikamo prehitro, kajti hitro se lahko zgodi, da se realno ozadje preslika potem in se nekako zmeša, torej se zmeša virtualna fotografija in dejansko ozadje in je lahko potem kar velika težava. Pazimo seveda tudi na internetno povezavo, to je neka osnova, danes imamo cel kup nekih možnosti, ponudnikov, ki nam ponujajo zelo dobre internetne povezave.
in lahko se priklopimo na kabel, kjer bo seveda hitrejša internetna povezava, da ni samo Wi-Fi. Lahko uporabljate prenos podatkov na mobilnem telefonu. Preverite seveda tudi pri vašem delodajalcu, kako je s tem, če uporabljate seveda služben telefon in poskrbite, da bo internetna povezava v redu, da bo seveda sestanek lahko stekel normalno, brez nekih motenj, kajti vse te motnje potem zmotijo tudi vas in vas zmedajo pri vodenju sestanka ali pa samo pri poslušanju. Pazimo seveda potem tudi na sam način snemanja, na samo oglašanje, lahko je to prenosni računalnik, lahko je to tablični računalnik, lahko je telefon, skratka tiste naše pripomočke, kjer so dobre kamere, torej da se nas tudi dobro vidi, še posebej, če gre samo za dialog in seveda, da bo tudi vse skupaj v primerni višini. Torej, pazimo, če uporabljamo prenosni računalnik, tablico, pa tudi telefon, da je vse v višini naših oči. Torej, računalnik lahko podložimo, recimo s kakšnimi knjigami, da dejansko gledamo v kamero, da ohranimo ta stik z našimi sogovorniki oziroma z našimi poslušalci, gledalci. In če uporabljamo telefon, imejmo ga seveda na stojalu, znova v primerni višini, naj bo ta v ležečem položaju, zato da bodo vsi tisti, ki nas bodo spremljali po računalniku ali iPadu, da bo dejansko torej, fotografija dovolj velika, da ne bo potem samo en izrez in tista črnina ob strani. Skratka, pazimo, da tudi telefon ustrezno uporabljamo. Bodimo previdni, da ne bomo imeli zaslona preveč navzdol in da bomo mi seveda kot sloneli nad kamero, nad računalnikom, kajti to lahko deluje kar vsiljivo oziroma kot da na nekoga gledamo preveč zviška. Zato je primerno, da nekako ustvarjamo ta prijetno vzdušje z enako komunikacijo. Včasih z enakim pogledom. Včasih boste zasledili, da nekdo pogleda navzdol, ne, torej pogledal kakšne zapiske. To je v redu, ampak tega naj ne bo preveč. Pogledamo tudi v zaslon, ko se z nekom pogovarjamo na to kamero. Ne, normalno, kajti navajeni smo gledati človeka in se z njim pogovarjati. Zato poskrbimo, da nekako izmenjujemo, če imamo sogovornika na drugi strani, izmenjujemo pogled iz zaslona na kamero in obratno. Skratka, naj bo ta pristen stik še vedno v ospredju. No, če gremo malce naprej, zvok. Zvok je seveda zelo primeren. Namreč, dobro je, da imate slušalke. V primeru, da ste dovolj blizu računalnika, v manjšem prostoru, slušalke niso nujne, so pa seveda priporočljive. Pazite tudi, če ste morda v nekem prostoru, oziroma zdaj, ko smo doma, je veliko šuma, je veliko še domačih, pa so otroci doma in tako naprej. Pazite, da te neke šume malce umilite. Ne? Predstavljajte si tudi, da smo recimo, zdaj vas je zagotovo, kolikor sem slišala nekaj čez 70-80 dan z nami, da bi vsi prežgali svoje mikrofone in to bi bilo grozno. Zato je tudi en bonton, ena previdnost, da ko sodelujemo v nekih spletnih komunikacijah, izklopimo mikrofon. Razen takrat, ko smo pozvani, ko nas nekdo povabi, takrat seveda mikrofon vklopimo in nekaj povemo. Torej tisto, kar se seveda od nas zahteva. Tako da zelo bi nas lahko skrbelo tudi za zdravje ušes tistih, ki imate slušalke, če bi se seveda to zgodilo, da bi zdaj kar vsi naenkrat prežgali svoje mikrofone. Torej pazimo na zvok, bodimo tudi mi, če vodimo konference, če vodimo spletna javljanja, da smo dovolj glasni in da ni šumov v ozadju. Svetloba je seveda tista, ki je tudi pomembna, še posebej, če gre za dvosmerno takšno komunikacijo, recimo, da imate vašega poslovnega partnerja na drugi strani, da vas dovolj jasno vidi, da je svetloba iz ospredja, ne iz ozadja, kajti če imate svetlobo iz ozadja, boste samo kot ena silhueta. Tako da ustvarite si eno prijetno okolje, kjer se boste dejansko dobro počutili. No, že prej sem omenila tudi to okolje, res je lahko zelo nepredvidljivo. Zagotovo ste dolgo nazaj, že kar nekaj časa nazaj, zasledili tudi en takšen posnetek, ko se je nekdo oglašal v živo po televiziji in je v sobo prišel otrok.
in je zmotil to javljanje v živo. Vzemimo takšne dogodke, če se že zgodijo kot nekaj, kot en cukrček, torej znajdimo se, improvizirajmo. Nedolgo nazaj je kolegici v online javljanju prišel hišni ljubljenček Musa v sobo in je mjavkala seveda. Vzemite hišnega ljubljenčka naročje, poskrbite za ustrezno vzdušje, če že ne gre drugače, prekinite torej spletno oglašanje in seveda prosite kolega naj vstopi za vas, seveda če gre za to neko takšno primerno okolje. Skratka, vse te stvari lahko kasneje uporabljate tudi v vaših kakšnih predavanjih nastopih in se boste takšnih dogodkov seveda tudi prijetno spomnili. Seveda pa poskrbite za preventivo, torej lahko doma opozorite, da imate pomemben sestanek ali pa preprosto zaklenete pisarno in lahko svoje zadeve v miru opravite. Poskrbite tudi seveda za udoben naslanjač, torej za udoben stol, naj ne bo preveč udoben, da vas ne zaziblje v spanec, ampak vseeno, seveda, da boste lažje izrazili sebe, morate seveda vzpostaviti primerno okolje. Te imamo tukaj samo še oblačila. Oblačila so tista, ki so tudi pomembna. Spomnim se še iz časov, ko sem opravljala svoje delo na regionalni televiziji, smo vedno imeli pravilo, da nismo oblečeni v zeleno oblačilo oziroma, da nismo v preveč drobnih vzorcih. Torej, da niso oblačila prevzorčasta, kajti lahko to zelo moti gledalce. Tako da tudi vi lahko poskrbite, da ste v ne preveč, torej da niso oblačila s prevelikimi vzorci, predrobnimi vzorci, bodite bolj v neutralnih barvah, da se lažje tudi nekako zlijete z okoljem in da boste tudi bolj prijetni na pogled. Mogoče tisti, ki se ukvarjate s kakšnimi reklamnimi agencijami oziroma snemanjem reklam, tudi tam vas bodo vedno povabili k snemanju v neutralnih barvah, torej da ste oblečeni v neutralne barve. No, zdaj smo seveda nekako ta tehnični vidik dali skozi, torej na kaj vse kaj vse smo previdni, torej ali je to zadje, zvok, svetloba, okolje, kako poskrbimo za to, da se počutimo prijetno in da nas vsi obiskovalci tudi prijetno sprejmejo, torej da lahko izrazimo to, kar želimo. Torej, če na hitro strnemo, torej pazimo na luč, pazimo na zvok, torej da smo mi dovolj glasni, da iz okolja ni preveč šuma. Pogledamo ozadje, naj ne bo prehudo, pogledamo na višino računalnika, torej da gledamo v višino, torej da je v naši višini oči, gledamo v kamero, pazimo na internetno povezavo in seveda smo pripravljeni na sestanek. Zdaj, če gremo nekoliko naprej na te malce mehkejše veščine, tudi spet ta bonton, pomembno je spoštljiva komunikacija. Namreč sledenje temu splošnemu bontonu, ne samo v komunikaciji v živo, ampak tudi na spletu, je ključna. Namreč gre za komunikacijo v smislu ustreznega naslavljanja. Še posebej, če imamo na drugi strani poslovnega partnerja. Vikamo, izražamo se jasno, jedrnato, da je sporočilo razumljivo. In poskušamo tudi ne govoriti prehitro. Namreč, da dojamemo, kaj sploh želimo sporočiti, oziroma naši poslušalci dojamejo, kaj sporočamo. In znova podarjam, znova bodimo mi, torej izražamo sebe, bodimo kompetentni, empatični in dejansko seveda strokovni. To je naš vtis. Naj bo vtis takšen kot dejansko kasneje, ko se srečamo vsi skupaj uživo dejansko na nekem dogodku ali pa kjerkoli na sestanku v sejni sobi. Torej, naj bo naša tista pristnost, naj nas kamera oziroma pogled v kamero in da to spletno dogajanje ne ohromi preveč. Torej, bodimo mi tisti in delajmo iz srca. Torej, ta spletni vtis ga je tudi takšen kot prvi vtis. Včasih je morda ta spletni vtis kar malce teži, namreč določeni webinari, določeni sestanki se lahko snemajo. In dejansko tukaj potem to zavečno ostane zapisano nekje. Enako je recimo z elektronsko pošto. To so takšni dokumenti, to so takšne aplikacije, mislim, možnosti, kjer dejansko vse ostane nekje v spletu, nekje zapisano. Zato poskrbimo, da ustvarjamo prijetne vtise. No, ko smo že pri tem osnovnem bontonu, pazimo,
ker že omenjamo ta prvi vtis in to vljudnost in spoštovanje, da ne uporabljamo povikanja. Povikanje je lahko zelo moteče. V slovarju slovenskega knjižnega jezika je celo označeno, v bistvu pravopisu je označeno kot prepovedano. In pazimo, torej, da dam primer. Recimo, če nekdo reče, v vašem podjetju ste vzpostavila odličen način dela z ljudmi. Torej, ste vzpostavili, torej vikajmo. Torej, vi ste vzpostavili. Enako je za žensko in moško obliko. Torej, poskusimo se izogniti povikanju, ker je lahko resnično moteče. Ali pa recimo, kaj ste povedala? Torej, kaj ste povedali? No, če gremo naprej, pazimo tudi seveda na čas. Pri času je tako, da nekomu, primerno je, da spoštujemo čas drug drugega, ne? Kajti vsi, ne glede na to, da smo zdaj doma, to še ne pomeni, da imamo časa na pretek. Vedno si nekako ga organiziramo in tako spoštujemo svoj čas in čas drugega. Torej, ko se dogovorimo, če je webinar 30 minut, primer, bo webinar 30 minut. Tako da spoštujemo čas drug drugega. V teh virtualnih oglašanjih, seminarjih ali pa pač, ko izvajamo sestanke, ker drugače ni mogoče, lahko uporabljamo tudi kakšne emotikone. Zadeva je ta, da seveda, če je na drugi strani splet, poslovni partner iz tujine ali pa odkje drugje pazimo, saj je lahko te emotikoni, te smeškoti so seveda razumljeni lahko drugače v različnih okoljih. Tako da pomembno je, v katerem okolju uporabljamo takšno obliko komunikacije. Seveda v komunikaciji z našimi poslovnimi partnerji, z našimi kolegi, lahko uporabljamo torej svoj žargon, torej naše izraze, strokovne izraze, ki jih uporabljamo navadno v našem poslovnem okolju, drugače pa seveda uporabljamo nek poljuden jezik, da nas lahko vsi razumejo. Recimo lahko bi se zgodilo, da bi recimo HR manager bi rekel, bi večkrat uporabil izraz HR, pa morda kdo ne bi vedel, kaj dejansko to je. Torej, pazimo tudi na naše kretnje. Torej, kretnje so tiste, ki dejansko v tem, ko sem že na začetku omenila, v tej govorni komunikaciji, pisni komunikaciji in ta neverbalna komunikacija nekako ustvarjajo nek skupen vtis. Pazimo, da nismo preveč energični, seveda so te kretnje tudi pomembne, ampak ne preveč mahati z rokami, nasmehnimo se večkrat, ne glede na to, da ne vemo, koliko je recimo ljudi v ozadju, kdo nas vse spremlja, bodimo nasmejani, predstavljamo si, da smo sredi dvorane oziroma sredi sejne sobe ali pa pač na sestanku s kolegi in bodimo prisni. Morda bo nekomu sicer veliko ljudem je sicer lažje govoriti v kamero, ker pravijo, saj ne vem, kdo je v zadju, lažje mi je takole. Ne? Drugim, recimo tudi v to skupino vsodim jaz, mi je lažje, če vas vidim dejansko v dvorani, kajti vas lažje spremljam, vidim vaše gibe, vaše geste, kdaj kdo želi kaj vprašati. Ampak, kot že omenjeno, že na začetku današnjega srečanja, so tukaj razlike in jih sprejemamo. Poskušamo vse te neke smernice združiti oziroma jih prepletati med seboj. In tako bo potem tudi spletne komunikacije oziroma online oglašanje tudi lažje. Seveda na vse te online komunikacije se pripravimo. Ne, če zdaj spet mičkem še omenim, ko smo že rekli, lahko vedno kaj zapišete, lahko postavite vprašanje, lahko dvignete roko, raziščete aplikacijo in bo potem vse skupaj lažje, ne bo prevelikega premikanja, odmikanja in seveda bo tudi vsebina potem lažje potekala, bo lažje vse skupaj steklo in boste na to pripravljeni. Torej, vemo, da je več tipov ljudi, zato je tudi primerno, da se uporabljajo kakšne prezentacije, kakšna glasba, prijetno izražanje. Recimo ton glasu, ne, zagotovo ste že večkrat videli kakšnega voditelja, radijskega voditelja, ki je svoj glas nekoliko z registrom malce znižal, tako je prikazal bolj prijeten glas, torej se je predstavil bolj prijetni luči. Nekateri pravijo, da je to tudi malce zapeljevanja na takšen način, ampak ja, lahko malce znižate register glasu, da deluje bolj prijetno.
preveč, ker ti obstaja tudi seveda nevarnost, da si lahko glasilke poškodujete. Zdaj bo pa za vas ena kratka anketa, namreč želimo preveriti, kaj smo do zdaj naredili, tako da najbolje, da mičkem, da odgovorite na anketo, ki jo boste zdaj le zasledili na svojem zaslonu. Torej, vidimo, da vas je kar veliko odgovorilo, da je spoštljiv odnos tist, ki je pomemben, tako je. Res je, spoštljiv odnos je pomemben, da poleg seveda tudi vsega drugega in tona glasu in prostora, ampak dejansko je ta odnos, kako se izražamo, kako nekoga dojemamo, ključen. In bodimo tako, ne glede, ali je to virtualna komunikacija ali pa dejanska, bodimo spoštljivi, vikajmo, naslavljamo, pazimo seveda na nazive, marsikdo je lahko tudi občutljiv na takšne reči, recimo, če ne uporabimo recimo določenega naziva, magister, magistrica ali pa kaj podobnega. Torej, če na hitro samo še povzamemo, pazimo torej na to netiketo, tako imenovano, da gre za ustrezno naslavljanje, gospod, gospa, ustrezno izražanje, da koga ne užalimo, jasno in jedrnato govorimo. Če pride do nejasnosti ali nerazumevanja v skupinskih sestankih, zastavite vprašanje na vljuden način ali dejansko počakajte do konca govora in na to zastavite vprašanje. Se resnično pomembno, da je v online sestankih jasnost in nedvoumnost torej sporočenega. Torej jasno sporočamo in nas ne bo strah vprašati. Ne? Aktivno sodelujte, tako bo še prijetneje vse skupaj. Pri odgovorih uporabljate seveda tudi različne možnosti sporočanja, deljenja zaslona, virtualne table so možne. Če niste prepričani, kaj vaš sogovornik meni, recimo lahko ga čisto preprosto vprašate, kaj menite. Torej preprosto vprašanje in s tem vprašanjem pustite prostor, da lahko odgovori. Torej ga ne omejujete, ampak preprosto želite njegov odgovor, če vidite, da ne veste, kaj se dogaja na drugi strani. Torej dejansko ga čisto preprosto vprašate. Kot sem že omenila, pazite tudi na svoj glas, bodite dovolj glasni. Če želite seveda narediti še bolj prijetnega, znižajte register in kot rečeno, spletna komunikacija sledi dejansko podobnemu nekemu nizu pravil in poziva k spoštljivi komunikaciji, tako pri komunikaciji brez povezave ali s povezavo. Bodite seveda vljudni in posredujte svoje sporočilo po spletnih platformah seveda na vljuden način. Pazite seveda na zasebnost drug drugih in spoštujte njihov čas. Uporabite lahko tudi seveda te emotikone, odvisno v katerem okolju, vključite preproste pozdrave in ne pozabite seveda sporočiti svojih povratnih informacij, predvsem pa poslušajte drug drugega. Zdaj, če se malce preselimo na neko določeno, čisto kratke, osnovne prvine ustreznega izražanja, ki vam bodo prišle prav. Vse to danes, kot sem že omenila, si lahko nekje pribeležite, ustvarite si eno svojo beležko in zagotovo vam bo to ostalo potem v mislih. Torej, pomembni so te tudi stavčni podarki. Ne glede, ali je to v online izražanju ali pa dejanskem nastopanju ali pa v sejni sobi ali pa na sestankih v živo, ločimo pač ta naglas. Torej, stavčni podarek gre kako na glas določeno besedo povemo. Recimo, podarjena je lahko tista beseda, ki je v stavku najpomembnejša in jo potem tudi izgovorimo najglasneje. Pazimo, da poudarjeni besed seveda ni preveč in da v tej želji, da naš govor, da bo odličen, ne izpade smešno oziroma izgubi sporočilo. Torej, poudarimo določeno besedo. Recimo, stavčni poudarek. Torej smo poudarili določeno besedo, katero želimo izpostaviti. In s tem bomo tudi ustvarili določeno dinamiko v govoru, da ne bo tisto enolično in nam ne bodo več poslušalci sledili.
Če se sem mičken še osredinim oziroma naredim eno usporednico s pisanim besedilom, torej v zapisanem besedilu pa stavčni podarek postavimo na ustrezno mesto, običajno znane besede stojijo na začetku, nove, pomembne pa na koncu stavka. Ne? Čisto tako malce za opombo. No, potem imamo pa predloge. Predlogi v govorjenem jeziku oziroma v govoru jih je prijetno oziroma jih je dobro povezovati skupaj z besedo. In tako se bomo tudi ognili vedno tistim težavam, ali je predlog s, ali je predlog z in dejansko izgovorimo besedo skupaj. Recimo s prijatelji. Ne s prijatelji, ampak s prijatelji. Torej poskrbimo, da je tudi ta prijeten govor potem tudi slišen. Mašila. Tudi mene ste danes že nekajkrat slišali, sem ka, ne? Torej govorjeni jezik ima še pač to pomanjkljivost, ima mašila, to so pač besede, besedne zveze ali pa zgolj neki medmeti, s katerimi zapolnimo tišino, medtem ko zbiramo svoje misli ali pa določeno besedo. Najpogostejše pa se zgodi, da primerno je, no, da prenehamo govoriti, torej da ustvarimo tisto tišino, in pridobimo tudi svojo pozornost. Torej, pridobimo pozornost drugih, bolje je nekako se zadržati teh mašil, če le gre, kajti če jih prevečkrat uporabljamo, bodo začeli naši sogovorniki slediti samo še temu in ne bodo več slišali tistega bistva sporočenega. Ne? Tako da zvajo se temu potem da tudi ogniti. Govor, pri govoru je treba paziti, mislim, dobro je paziti na intonacijo, hitrost govora in barvo glasu. To sem danes že nekajkrat omenila. Številni prehitro govorijo, se želijo v čim krajšem času povedati največ, kar lahko. Vendar velja, ravno v tem primeru velja, da več je manj. Vikanje, naslavljanje, smo že povedali, pazimo na povikanje, pazimo, kako koga naslavljamo. Tu sem želela samo še to poudariti, da se ne ponavljam preveč. Pazimo, recimo, večkrat slišimo uporabo svojilne oblike. Recimo, gospa Novakova. Ustrezno je gospa Novak. Ne gospa Novakova, kajti ni od nekoga, ampak je gospa Breda Novak. Ne? To obliko lahko uporabljamo za ženske, recimo, ki imajo neko določeno pomembno funkcijo. Recimo ministrica ali pa kakšna športnica, ki je dosegla nek visok športni dosežek. Skratka, tukaj tudi pazimo, kako nekoga naslavljamo. Recimo imamo videokonferenco, sestanek in rečemo, gospa Novakova, boste povedali, ne? Ali pa še huje, gospa Novakova, boste povedala. Ne? Tako da pazimo tudi na takšne izraze, ki ti nekateri so lahko zelo občutljivi in to lahko vpliva celo na nadaljne sodelovanje z nekom. Tako da poskrbimo, da nekako se poskušamo ustrezno izražati. No, potem imamo naprej samo še kratke slogovne izboljšave. Namreč večkrat zasledimo napram drugih. Zelo prijetno je reči do drugih. Ne? Kvaliteta je kakovost. Recimo večkrat rečejo, kvaliteta nam odgovarja. Kakovost nam ustreza, kajti tudi kvaliteta težko odgovarja, odgovarjam lahko jaz, kvaliteta kot takšna pa zelo težko, tako da kakovost ustreza. Inspirirati, to je pa beseda, ki se mi zdi, da je danes v teh nekih spletnih pogovorih oziroma webinarjih neverjetno uporabljena beseda, ampak gre za tujko. Imamo zelo, zelo lepo slovensko besedo navdihniti. Torej, vaš govor me je navdihnil. Tako da poskusimo določene besede v teh naših govorih izboljšati. Tekst je dejansko besedilo, torej v besedilu sem upoštevala vaše opombe. Plan je dejansko načrt, torej imamo poslovni načrt, je letos veliko boljši. Velikokrat zasledimo tudi v takšnih govorih besedo posredovati. Če pogledamo, kaj dejansko pomeni ta beseda, to pomeni, da lahko samo dve besede, torej dve osebi posredujeta. Torej, jaz lahko posredujem za nekoga. Torej, dejansko kot fizična oseba posredujem za nekoga, ne? Recimo pri pretepu, za lep primer. Torej, skratka,
večkrat vidimo to v elektronskih sporočilih. Posredujem ti to in to. Težko posredujemo sporočilo, se ga ne primem v roke in ga odnesem, ga prinesem k vam. Torej, prepošiljate, pošiljam, prilagam v prilogi, torej v prilogi pošiljam določeno prezentacijo, določene dokumente. Tako da ta beseda posredovati je lahko včasih kar malce zoprna. No, poglejmo še naprej. Zdaj le bomo naredili še eno kratko anketo. Najbolje, da vidimo, kaj menite. Torej, čemu dajete in boste dajali v prihodnje prednost v spletnem komuniciranju? Kaj je tisto, kar je najbolj pomembno? Tehnika, ustrezno izražanje odnos in videzu. Ja, kar veliko vas je odgovorilo, da je dejansko ustrezno izražanje tisto, ustrezno izražanje in odnos je tist, ki dejansko je pomemben. Ja, drži, tudi tehnika je pomembna, kot smo že danes večkrat omenili, da se lažje oglašamo, ampak ja, z izražanjem resnično kažemo določeno spoštovanje. Tako bomo šli počasi naprej. Počasi smo pri zaključku. Tako kot smo že omenili, danes vam nekako predajamo neke osrednje smernice, ki jih lahko upoštevate, ki so ključne in želimo tudi vaše vprašanja danes. Prepričana sem, da bomo lahko razvili oziroma da bomo lahko odgovorili na vsa vaše vprašanja. In želim pa predvsem poudariti, da spletno komuniciranje, ki ga večina že uporablja in se ga vsi na novo nekako privajamo in učimo, je nekako naša nova realnost. Vendar vseeno vzemimo vse te spletne komunikacije, platforme, vse te možne načine, ki so nam ponujeni, kot en pripomoček za uspešno delovanje. Torej za prihranek pri našem času. Vendar ne pozabimo, da je osebni stik tisti, ki nas gradi. Torej, naj bo ta tehnika, naj bo se to seveda dobrodošlo, kot sem že omenila, nam olajša delo, ampak naj bo samo pripomoček. Mi smo pa tisti, ki se še vedno želimo srečati, ki še vedno želimo graditi odnos drug drugega. Torej, spletna realnost je, ustrezno uporabljamo, pazimo na izrazoslovje in pridobimo prijetno okolje, da lahko izrazimo sebe. Prepričana sem, da vam je današnji webinar oziroma današnji napotek prišel tudi prav, da ste si kaj zapisali in če boste karkoli potrebovali, vam bomo seveda, kako vemo, bomo tudi posnetek poslali, lahko pa pripravimo še kakšen krajši zapis in ga seveda tudi prejmete. Toliko od mene za danes. Hvala, Jasmina, za vse povedano in prikazano. Osebno verjamem, da bo virtualna oziroma spletna komunikacija tudi po tem korona obdobju nekako ostala bolj prisotna tako v podjetjih, kot mogoče tudi v privatnih, v zasebnem življenju. Namreč spletna komunikacija je sedaj tudi nek edini način, ki nam ohranja stik s starši, sorodniki, znanci, prijatelji, tako da lahko je bolj sproščena, lahko je bolj poslovna. Se mi pa osebno vseeno zdi, da se mogoče močno razlikuje od sestankov ali srečanj v živo, tudi v tem, da v določenih segmentih vseeno potrebuje nekaj več priprave, kot pa srečanja v živo. Ja, seveda zagotovo. Ne? Tudi ob vsej tej tehniki, v vseh teh pripravah, kaj je potrebno odluči do vsega tega, kar sem povedala, tehnike. Ne? Ampak je pa zanimivo, da če si okolje pripravimo, nas potem kasneje nič več ne preseneti. Ne? Kajti, če si mi že pripravimo eno tako virtualno okolje, če nas nekdo pokliče nepričakovano, bomo seveda pripravljeni na vse to. In ja, zagotovo, to je naša realnost danes in tudi kasneje,
kot sem omenila, prihranimo pri času, prihranimo na nekih stikih, to zagotovo, ampak še vedno nekako menim, da je primerno to seveda uporabljati na ustrezen način, se tudi izražati, se kaliti v tem in še vedno kasneje, ko se uživo srečamo, to uporabiti kot en umestni člen, da smo se tukaj recimo spoznali in bomo kasneje lažje nadaljevali določen pogovor, ali je to zaseben, ali je to poslovni. Odlično, hvala torej za vse povedano. Kako naj zaključimo? Vsekakor so virtualna srečanja, sestanki, komunikacija preko zaslonov nekaj novega, nekaj, kar nas vse meče iz te naše cone udobja, v kateri tako radi ostajamo. Glede na to, da se verjetno oziroma skoraj sigurno v naslednjem tednu ne bomo podali izven svojih občin, kaj šele preko svojih meja na prvomajske počitnice, je mogoče to lepa priložnost, da povadite in trenirate spletno komunikacijo z vašimi znanci in prijatelji. Več vaje, oziroma kot pravijo, vaja dela mojstra. Hvala vsem, ki ste bili prisotni. Prijetne praznike. V naslednjem tednu si bomo počitek vzeli tudi mi, tako da se na naslednjem povezanem webinarju vidimo spet 6. maja. Do takrat pa ostanite zdravi.